Pozdravljene, dragi moje. Ste že navajene, da sem vsako sredo dajem eno video na Facebook ali na kako socialno mrežo. Danes želim vam povedati nekaj o enej besedi, ktorja vam briše določeno programo. Ker dejansko mi pomagajem sami sebe. Mi sami sebe programirajem na določene v življenju, slučaje, ampak lahko tak sebe odprogramiram. Mi, kdaj zjutri zbudim se, prva je, kaj v nas pride ena misel. Ali recimo, kada mi zbolijem in čutim, da zdaj bomo zboleli, tudi ena misel pojavljajca. Kako to zbrisati iz svojega spomina? Da olajšati samim sebe in zaprogramirati samih sebe na pozitivne mišljenje. Obstaja ena zelo zanimljiva beseda. Eta beseda imenujica, pazite in gledajte tukaj, izključeno. Bo če zjutri zbuditis in u vas slaba je ena misel prišla, prva je kaj rečite, izključeno, u mene vse je u redu. Čutite, da boste mal prihlajene. Tako lovite sebe na misli i rečite, isključeno. Ja sam že znaju sebe pozdraviti i ja sam zdrav. Razmišljivajte o nekih slabih stvari, tako rečite, isključeno. Ja už bom znal poskrbeti za svoje življenje. Če k vam kto bo rekal, ti nisi uspešen, tebe nič ni bo ratala, rečite, isključeno. Ja už znaju poskrbeti za svoje življenje. Ali sem samska i boš celo življenje samska, isključeno. Я уже бом знала поскорбеть за свое ласное оживление и бом знала иметь своего партнера. Драги мои, с вами в данный раз была энергетический терапевт Елена София Синичер. Мой сплетный стран www.elenasinicer.si. Будете встречны!